Hej, folk, samo ena majhna prošnja. Kaj mi lahko, prosim, ne zastrupite Bautka? Kot ste verjetno že videli na njegovem videu, glede na to, da bo počasi imel večji kanal od mene, mu je namreč nekdo poslal svoj čili. Pisaš, da dragi Bautek, skoraj sva te videla, je video meže, ki nama je obema poslal njegove na ljuhi. A ja, si je še kdo tako predstavljal Božička, da bere njegova pisma, ko je bil mali? Dragi Bautek, letos sem bil zelo, zelo priden. Ampak namesto, da bi mu pisali, zato da Bautek njim prinese darilo, so ga poslali oni Bautku. Peter je čez poletje prvič in uspešno zgojil najbolj pekočo faro na svetu. Karolina Reper. 1,2 milijona 200 milijona skovilu. Če kdo ne pozna, Carolina Reaper je najbolj pekoč feferon sploh. Tako, za primerjavo, te moji habaneroti, ki sem jih objavljal po leti, so zame že ful preveč močni, da bi jih lahko jedel kar same in so po moči pikantnosti nekje desetino toliko kot ta zadeva. In to je po eni strani kar lepo darilo za nekoga, ki je toliko fan pikantnega kot Bautek. Enkrat po leti se je recimo že snemal, kako je čilije pred kamero. Prvi. Vidite, Bautek je zdržal bilo pri Bautku. Bautek je sve mogoč. Samo pri Bautku. Vsi ga to spravljate, lajkajte, glasujte. Tlega je po moje sicer vseeno malo vrglo iz tira, koliko je ta stvar močna, ker glasujte na koncu nima lih neke logike. To je YouTube, ne pa Big Brother. Ampak po drugi strani, po tolkih čilih, ga nekako razumem, da je malo zmeden, kaj se dogaja. Dela pa seveda tudi pikantne omake in ena od njih mi je osebno kar blizu. Pikantno omako, ampak tokrat neke omake bo po receptu, ki je bila najboljša, kar sem zdaj pokusil, Marko Žerjala. Žerjavica pri Bautku. Žerjavica pri Bautku, ta je pa top omaka. Top omaka, evo ti. To je samo pri Bautku. Alfa samec! In to je bil tudi cilj tega Carolina Reaper čilija, da se ga da v omako. Najlepšega predstavnega svojega rodu ti pošilja v dar. Naj zasije v tvoji edinstveni pekoči omaki. Ampak kdorkoli je gledal Bautka več kot 5 minut v življenju, bi mogel nekako vedeti, kaj se bo zgodilo, če mu daš čili in rečeš, da je najbolj pikanten na svetu. Ja, ti mu lahko daš neka opozorila prej. Vendar pozor. Saj nekdo mora biti ostati trezen, da lahko zapelje do najbližje urgence. Ampak Bautek ni lih človek zmernosti. On bo to pojedel. Voj ima zelo lep. Na tej točki je po mojo ugotovil, da je to bila kar napaka. Pač z vsakim ugrizom zgleda njegov obraz bolj žalosten. Zelo peče. Glejte bogega človeka, kaj ste mu naredili. To stvar se muči jest, še bolj ko se je prej mučil prebrati isto pismo. To je noro. A mi Bautka nisem ustavil. Ja, opozorila in nasvet je definitivno ne. Upam, da sem spodval živo. To kar duši. Pa se še vidimo. Pa se dovolj. Veš, da je situacija resna, ko Bautek ne uspe niti do konca plagati svojega kanala. To je pa nekaj neverjetnega. Ozi, ti si moj ljubček. Ne božat psa s temi rokami od čilija. Moj Ozi. In več zadržati. In tako se njegov video konča. Zdaj, na srečo je po tem videu objavil še novih, tako da zgleda je bilo na koncu z njim vse v redu. Ampak kaj mu lahko, prosim, nehamo pošiljati stvari, ki ga lahko ubijejo? Pri Bautku moraš vedno razmišljati kot pri malem otroku. Karkoli mu ti pošlješ, on lahko in bo dal usta.
Tako da prosim, nobenih ostrih predmetov, nobenih domačih alkoholnih zvarkov, nobenih to je najbolj strupen škorpion na svetu, ker Bavdek je samo en in moramo poskrbeti, da bo z nami še dolgo, dolgo vrsto let. Zato, preden mu karkoli pošljete, se prej vprašajte, bi se lahko mali otrok s tem kaj naredil? In če odgovor ja, pol mu ne poslati. Ok, hvala. In to je to. Ajde, folk. Čau.